počel pa, kakšni so vaši politični cilji oziroma vaša politična ambicija v naslednjem letu? Glede na to... Dobeni. Ostajam za pan, ne kandidiram. Da ste žrtev političnega, političnega pregona, kako sem jaz razumel. Se pravi, neki razlog tisti, ki to počnejo, verjetno imajo. Ja, verjetno imajo. Odgovor je treba najti njega. Jaz ga poznam, mogoče pa je težko govoriti na glas o tem. Ker če danes kaj govoriš preveč na glas, se ti jutri lahko kaj v naši državi zgodi. Posebej, če je dopuščeno in dovoljeno, da ne smeš sprožiti postopka proti policistu in da te oni nadlegujejo iz dneva dan. Nadlegujejo mene, moje zaposlene, mojo družino, pa še koga v mesto Maribor. Zanimivo. Pa v Kopru, pa v Celju, pa v Murski Soboti nadlegujejo župani. Ne vem. Ampak vse mi je težko razumeti. Govorite, da eni so nedotakljivi, ne želite povedati, kdo po našem mnenju je nedotakljiv. Govorite, da pač gre za politično pritiskanje, pa ne povete, zakaj. To je malo čudno, no? Ni čudno. Dokaz, da ministrica ni upoštevala zakona o policiji 28. člena, je več kot dovolj jasno. No, ampak zakaj ga pa ne? Zakaj ga ni upoštevala? Če sem jaz državljan in dobil pritožbo čez policiste. A mi znate odgovoriti? Ne glede na kdorkoli se pritoži. Mi smo, ko smo sprejeli zakon o policiji, tudi sam sem za njega glasoval takrat. Ravno zato sprejeli 28. člen zakon o policiji, da mora policija ali ministrstvo obravnavati vsako pritožbo. Pa je niso. Ne moje, ne od direktorce, ne od gospoda Hanška.